Seveda, kdaj seveda pomisliš na to, a bi bilo boljše, da bi poleti, eno poletje si vzel za počitek, regeneracijo totalno, spet pač individualno pripravo na novo sezono, ampak na koncu je vedno ta občutek nek, saj osebno, ta občutek odgovornosti do reprezentance in seveda, ne vem, enega ne obveznosti, ampak želje tudi, želje in odgovornosti, tako da na koncu vedno sem šel igrati za reprezentance. Tudi letos bo temu tako? Ja, ja, saj do začetka priprav ne bom kakšne poškodbe staknil, seveda bo tudi temu tako. Je to še posebna čast in priznanje, kapetanski trak? Ja, res, to mi je eno veliko čast biti kapetan pač naše reprezentance in jaz upam, da bo reprezentanca me sprejela kot kapetana in da se bomo dobro odrezali tudi v Turčiji. Nekateri so skeptični glede reprezentanca, ki bo odšla tja oziroma ki bo začela priprave na Rogli. Kljub samo dejstvo je sledeče, to kar imamo, to je potrebno podpreti. Ja, seveda, to je brez dvoma. Treba je stati za reprezentanco 100% in seveda jaz mislim, da mi kakršnakoli je reprezentanca, mi smo reprezentanca, ki se je dokazala v Evropi, na lanskem prvenstvu, tudi na prejšnjih prvenstvih, evropskih in mi moramo, naša mentaliteta mora biti, da merimo na sam vrh, kajti s tako mentaliteto bojo in priprave kvalitetnejše in vsak trening kvalitetnejši, vsaka pripravljalna tekma veliko boljša in le ta mentaliteta nas bo pripeljala korak više. Ne smemo razmišljati o osmini finala, jaz razmišljam o najvišjih mestih in to bomo poskušali narediti. In zdaj bomo pa videli seveda na prvenstvu, do kam gremo.